odločba je bila, pač, da deklica gre k mami, a ne? In da niste spoštovali, pač, da ste se dvigali na zakon, da niste spoštovali in da domneva pač tega, da gre za spolno nasilje, ne sme biti izgovor, da bi vseeno morali mogoče nazaj stopiti malo bolj strokovno, v smislu malenkost bolj po črki zakona za DVD. Ne, to ste se jaz ne strinjam, zato ker ravno pravna praksa v Ljubljani kaže na to, kadar usporedno teče, da to ni tako redko, recimo, civilni postopek predodelitve do delitve, pač ovadba spolne zlorabe. In zdaj takrat običajno sredinsko sodišče v Ljubljani zadrži začasno izvajanje stikov za tistim, ki je osumljen. In se naredi manevrski prostor, da se to upravi, se pravi preiskava. Sej, če bi bilo to narejeno, ne bi prišlo do nobenih trenutov. Da ne gre za dvig nad spravno prakso, ampak zdaj zdravi pa še upoštevanje dejansko konvencije o otrokovih pravicah, ki staršu nalaga, da mora pač otroka zaščititi, tudi kadar ga državne inštitucije ne zaščitijo. To je njegova tista zapisana nota pravica in dolžnost, ki jo mora biti. No, to ni dvig nad pravni red. Mi smo želeli samo, da se spoštuje že tisto, kar na enih področjih v Sloveniji imamo. Samo da se preišče in potem je bila zadeva ok, vendar se pač žal nasprotna stran je trmasto stran na izvržbi. Izvržba je bila v letu 2011, bil so najhujši mlinski kamen, definitivno. Ok, dogovorjeno. Zdaj, Boštjan Kakar je nekaj, da ste ga zavedali, da ste pač objavili, da bo samo dva tedna v priporu. Veliko tega smo že, tako, veliko tega smo že pojasnili. Tisto, kar mene zanima, bil je protipravni odvzem po črki zakona. Eni vam zdaj očitajo, da ste kriminalna združba. Ja, seveda. Okay. Zakaj ste šli v ta riziko, da se vam zdaj očitajo zadeve, v bistvu kršenje zakona, kriminalno delovanje? Šli smo v to zaradi tega, ker bi radi spremenili sistem v Sloveniji. Čisto zaradi tega. Lahko zgubite licenco? Lahko ja, lahko. Vsem je vse. Življenja, dokler me nekdo ne ubije, mi ne morejo vzeti. Jaz sem že nekaj delal, če je vredno. Vredno je vsake minute tega dela. Vsake minute. Zatega se ljudje lahko pogovarjajo, zatega se ljudje ozaveščajo, zatega se formira vedno več ali nekih civilnih pobud, zatega, ker moramo pač v Sloveniji nekaj spremeniti. Seveda je bilo vredno. Jaz sem pripravljen pač tvegati vse, to ni problem. A lahko mogoče malenkost bolj jasno odgovorijo sam še na eno vprašanje, da ne bi bilo potem možnosti preinterpretacije? Ja. Ali, bilo je rečeno, če sem prav razumela prej, da v bistvu Boštjan je pisal marsikaj, ne? Da nekako je bilo zapisano, da ne želi več sodelovanja, ampak da ni bil takrat ravno v dobrem stanju. Ja. Dajmo zdaj zelo jasno povedati, ne? Je jasno in glasno izrazil, da ne želi, da posreduje temnivojem imena. Ko je pa se to zakomplicirano vprašanje? Se pravi, da je trdil, da... Vi ste meni prej odgovorili, ne? Ja. Malo širše, morava se vikati, ne moram biti profesionalni. Da sicer je nekako v pismih povedal, da ne želi več, pisal je marsikaj, nekaj majhnega smo videli medij, ne? Ampak, da enostavno, to, kar ste, tako bom rekla, vaš odgovor se lahko razume, da njegovo željo, da noče več sodelovati z vami, da noče, da posredujete, niste upoštevali, ker menite, da bi takrat ni bil pač prišteval, ni bil v dobrem stanju. In glede na to, da ne bi prišlo do kakršnekoli napačne interpretacije, mi jasno povedali. Te želje, se pravi, da želi prekin sodelovanje, mi smo ga pozvali, da če želi, lahko prekine pač pooblastilo. Celo, v bistvu, to, kar se jaz spomnim, sem celo jaz njemu enem pismu mu rekel, da pač dejansko ga opozarjam, da če bo pač to pisal naprej, ne? Se pravi, ker so bile obtožbe različne, se pravi, o tem, da bo storil kazniva dejanja, da bo pač nekoga, ali da bo nekoga pobil, ne? Da in s tem preneha, drugače mu bom jaz odpovedal pooblastilo, da ne želim več, ampak dejansko je bilo večkrat povedano, da pač to je potem tista pač črta, ko lahko prekinemo sodelovanje. Zdaj, kakšne so pa volje izražene? Bomo pa dejansko takrat, ko bodo pisma toliko javno, da bomo šli lahko od stavka do stavka, pa bomo lahko in seveda, ko bomo to prepeljali še z drugimi podatki, ker konec koncev Boštjan je bil v priporu, se pravi tudi on je bil voden medicinsko, tudi on je moral biti, pač moralo so biti narejena mnenja o njem. Vse to bomo dali na kup. V kakšnem stanju je bil? Samo še zadnje vprašanje, pa bomo obrnila na nas medije. Glede na to, da mi v zakonu nimamo podlage, ki bi določila, kdaj je poročati, koliko poročati, na kakšen način poročati o primeru, kot je bila koroška deklica. Zdaj, identiteto je razkrila policija, vemo zakaj, smo objavljali sliko, zdaj več ne bomo. Kaj vi menite, da bi bilo zdaj prav? Kako ne poročamo v tem primeru, kaj bi si vi želeli od nas medijev? Jaz bi si želel raziskovanje. Jaz bi si želel to, da bi šlo vedno več ljudi na Koroško,
in da bi se pogovarjali z ljudmi, različnimi, in iz tega narediti kompleksne zgodbe, ker zahteva ogromno dela. Se pravi, tudi to, kar smo pač danes povedali, sve, to je pač moj vidik, ne pravim, da je pač ultimativno pravi, to je moj vidik, ki ga bom branil. Mene, moje žene, moje sodelavke. Bom branil do konca, samo ni nujno, da je objektiven. Vaša naloga je, da, ste, da poskušate biti objektivni. To je moje subjektivno mnenje. Jaz nisem ne, sodnik. Tako da čim več, veliko dela, veliko ljudi, ogromno ljudje govorijo, veste, k meni prihajajo, so prihajali, zdaj pač bom videl, kaj bo naslednji teden, ampak ljudje, sam tole vam povem, kaj se dogaja na Koroškem, meni so delali to pa to, ampak ne me omenjati pa gre. Takih ljudi je bilo na desetine, ko so prihajali, ko se res na cigaretu dol. Pa sam povem, jaz sem z Koroške, jaz sem to doživel, držite se in gre, ne vem, kjer omenjati. Ne vem, jaz pač poguma tukaj manjka, pa ne toliko pri medijih, ampak tudi pri navadnih ljudeh. Vse ljudem se dogajajo pač grozne stvari vsak dan. Ampak pol pa zaradi strahu zgubom službo, ono maltretirali bodo, raj ne bom, stvari ostanejo pod preprogo. Gre recimo za predvsem samovoljno delo kar nekaj centrov, za socialno delo v Sloveniji, ja. Dejva je še enkrat samo izpostaviti. Ja, zdaj ta trenutek, zdaj, kar se tiče centrov, pač Ravenski je tukaj bil zelo izpostavljen, to, kar smo na tiskovni konferenci govorili, se pravi glede Murske Sobote in Nove Gorice, pa ni bila to nivo centra socialno delo, tukaj gre za stvari, ki se dogajajo na sodiščih in so grozne. Dač pa centri so zelo različni, jaz ne bi nikoli, 62 jih je, prihajajo do velikih menjav vodstva, zelo dobrih menjav, moram reči, zelo pohvaljenih. Se pravi, novi direktori, mlajši, bolj sodobni, to je pač procesna zadeva. Zdaj, noben ga ne bi posebej izpostavil, tudi moj bivši center ima veliko masla na glavi, zelo ste bolje, absolutno, smo bili pač že v dvoboju, konec koncev spet v državnem zboru, točno zaradi smrti deklce Zaloški, pa je vseeno, ne, spet nekdo naredil kar analogijo. Klara bo pa nova deklica Zaloški, mislim, to je meni tako neokusno, da je za umret. Znači pa ja, centri so različni, različni strokovni delavci, eni zelo pogumni, eni manj pogumni, velikih je, tako da procesna zadeva. Najlepša hvala.